Pozdravljeni, moje ime je Tomaž Turk, sem kreativni vodja Midstylinga in pa tudi trener za Paul Mitchell v Evropi. Danes bi vam rad predstavil Clean Beauty linijo, težko pričakovano linijo, ker je naravnana v trajnostni razvoj. Kaj to pomeni? Biorazgradiva embalaža in pa naravno aktivne sestavine. To je nova zaveza, ki je Paul Mitchell dal nam frizerjem in pa tudi sami naravi. Kar je dobro za lase, tudi dobro za naravo. To je bistvo. Sama Clean Beauty linija je razdeljena v 4 kategorije. Everyday, za vsak dan, antifreeze, ko želimo les, nadzor nad lasmi, hidracijo in pa repair linijo. Ko pogledamo same šampone, imamo do 80% naravno aktivnih sestavin, ko pa govorimo o conditionerjih, pa leave-in treatmentih, imamo pa celo nad 90% naravno aktivnih sestavin. V šamponih, v treatmentih in pa v conditionerjih imamo naslednje sestavine. Olivno olje, izvlečke, ovsenih kosmičev, mandevo olje, hialuronsko kislino, aloe vero. Mislim, da to kar veliko pomeni za nas, kajti kot jaz, ki si perem vsak dan lase, je to zelo pomembno, da sestavine so naravnega izvora. Kajti vemo, kdo uničuje naše lasišče. To so sulfati, parabeni, razni DEA proizvodi v obliki konzervansov, predvsem pa so to penilci, ki poškodujejo dostikrat samo lasišče. Tukaj smo rešili te stvari z naravno aktivnimi sestavinami. Dobro za lase, dobro za planet. Trajnostna zapuščina 40 let in več. Tukaj bi vam rad predvsem povedal, kako se je razvijala sama blagovna znamka Paul Mitchell. Kot sami veste, Paul Mitchell se je ustvaril nekje leta 1980 in že takrat si je zadal kot svojo kulturo, da ne bo testiral na živalih. Mislim, da to tudi danes ni potrebno, ampak nekateri to še vedno izvajajo. Leta 1982 je zaživela prva farma na Havajih, Havapui Farm, se pravi tudi glavna sestavina, ko govorimo o lipidih, o vlaženju, v kar velikih procentih šampona Paul Mitchella. Leta 1987 je sam Paul Mitchell se udeležil v bistvu tekmovanja z avti na sončni pogon, ustvaril en tak aerodinamični avto, ki je imel prekrite sončne celice in je bil edinstven avto. 2011 se je Paul Mitchell, v bistvu ne bom rekel firma, ampak kompanija razširila v smislu, da ni več samo številka 1 za tekoče linije in za styling produkte, ampak se odločila, da poseže tudi v same barve. Se pravi, stopila je na trg za barvene, v tem primeru Color XG. Se pravi, bili so prve veganske linije barv. Potem pa se je nadaljevalo 2016, 2018, ko se je sam Paul Mitchell odločil, da bo tudi začel svoja skladišča, ampak tudi dogodke nekako usmerjati, da uporablja reciklirano v bistvu energijo. Se pravi, lahko so to vodni viri, lahko so sončni viri. In tukaj na skladišču tudi vidimo, da je dal postaviti isto sončne celice in samo oskrbujejo. Leta 2019 je ratal Paul Mitchell številka 1 med blagovnimi znamkami izdelkov za nego in oblikovanje las. 2020, se pravi danes, imamo pa lansirane linije Paul Mitchell Clean Beauty. Dobre spremembe. Paul Mitchell se je zadal za 4 stvari kot zaveza, ki jih bo spremenil oziroma popravil ali nadgradil v obdobju, ki prihaja. Se pravi, Paul Mitchell želi zmanjšati količino deviške plastike. Deviška plastika je pridobljena iz nafte ali petroleja, se pravi sintetična. Ta plastika potrebuje tudi do 500 let, da se razgradi. Potrebno je ogromno energije in pri samem proizvodnji oddajamo veliko ogljika v ozračje. Tukaj se je Paul Mitchell odločil, da bo imel svojo embalažo, ki je sladkornega trsa. S tem je tudi znižal ogljični odtis, se pravi sam sladkorni trs jemlje ogljik iz zraka in s tem zmanjšujemo tudi ogljični odtis. Vse embalaže sladkornega trsa so biorazgradljive, trajnostni in etični vir pa pomeni, da pridobivanje, biodinamično pridobivanje, bomo rekel temu, spravi, naravno aktivnih sestavin je znano. V tem primeru je v Italiji, v sami Toskani.
In četrta stvar, zmanjšati količino odpadkov na odlagališčih. Bistveno, da so vse stvari reciklirane ali se jih da reciklirati, se pravi tudi manj stvari, se pravi, da ima sama embalaža res samo embalažo, da ni še dodatnih tiskovin, kartonastih embalaž ali celo včasih, ko vse skupaj še zavijajo v plastično oblekico. Kaj je Paul Mitchell Clean Beauty? Se pravi, imamo čiste, učinkovite sestavine, ki so dobre za vas in so nežne do las, lasišča in okolja. Tukaj tej krogce vidimo, kje stvari se je Paul Mitchell izognil. Se pravi, brez testiranja na živalih, so veganski, se pravi, ni prisotnih sestavin, ki bi bili živalskega izvora, organske sestavine. Vsi ti izdelki v Clean Beauty so varni tudi za barvane lase. Se pravi, lahko, če imate barvane lase, jih tudi uporabljate. Skrbno izbrane sestavine, se pravi, formule so zelo preprosto, ko imamo, se pravi, naravo zraven, mislim, da ne rabimo preveč komplicirati s formulami. Bioosnovana plastika iz sladkornega trsa, 100% recikliranje, čista energija, 100%, se pravi, Paul Mitchell uporablja energijo, ki je čista. Vodni viri, sončni viri ali pa reciklirani viri, ki se uporabljajo za energijo. Od pridelovalca do steklenice, brez parabenov, brez sulfatov. To so vse stvari, ki iritirajo kožo in lasišče. Zame je to pomembno, kot vsakodnevni uporabnik šampona in balzama, da čim manj poškoduje mojo površnico na lasišču. Brez falatov, brez mineralnih olj, brez deja in brez alkohola. Pri alkoholu bi se ustavil, sem zadnjič govoril s prijateljem, ki se spozna na šampone in pa tudi na kreme, je rekel, dostikrat me je sram, da ljudje kupujejo klinične šampone ali kreme, ki še vedno vsebujejo alkohole. In se sem zelo strinjal z njim. Brez glutenja pa ne bom izgubljal besed, ker gluten je zelo nepopularen zadnje čase. Trajnostna embalaža in sestavine. Sama embalaža je sladkornega trsa. To sem že omenil. Se pravi, so točno določene trase, kjer se goji ta sladkorni trs. To pomeni, da se ne posega v amazonski gozd, da so določeni ranči, kjer se goji sam sladkorni trst. Sama embalaža, če pogledamo na vrh, ni več tistega velikega zapiralnega pokrovčka, ampak je znižan skoraj za polovico, to pomeni skoraj polovico manj plastike. Vse sestavine so čiste in so razgradljive. Sama pridelava sestavin je pa iz Italije, kot sem že prej omenil, in so organsko pridelane sestavine. Temu se zavezujemo etiki in izbranim sestavinam. Clean Beauty, življenjski krog bioosnovane embalaže. Tukaj vidimo potek oziroma proces, kako se pridobiva to bioosnovano embalažo sladkornega trsa. Sam sladkorni trs zmanjšuje prisotnost CO2, spravi ogljika, pridelava etanola in pa tudi zelenega polietilena se prideluje na ta način, da se tudi uporablja čisto energijo, se pravi z obnovljivih virov. Tukaj lahko vidimo v tem krogcu, koliko se dejansko lahko zmanjša sam odtis. Recimo vožnja aviona ali pa sama predelava vseh teh embalaž, ene tone, vidimo, koliko samega CO2 se izvrže v sam zrak. Od zelene se preva pridelave do zelene embalaže. Na koncu je pa bistveno, da se vsa ta embalaža reciklira. Dobri izdelki imajo 4 kategorije, osnovane na delovanju. Spravi, imamo naravno aktivne sestavine. V liniji Everyday imamo organovo olje, ki ga poznamo že tisočletja, in aloe vera. Spravi, je dobro za vse tipe las. Pri smooth liniji je prisotno mandljevo olje in hialuronska kislina. Pri hydration, oziroma pri vlaženju, imamo olivno olje in vsemi peptidi. Se pravi, dobro za suhe lase. Repair, oziroma obnovitev, izvleček amaranta in beljakovine iz graha. Se pravi, dobro za poškodovane in krhke lase. In že prihajamo na prvo linijo, to je linija Everyday, dobra za vse tipe las. Sam šampon, vidimo,
Na sami embalaži boste tudi videli, ko ste prijeli v roko, je napisano, koliko procentov naravnih sestavin ima sam šampon ali balzam ali leave-in treatment. V liniji Everyday je prisotno arganovo olje. Arganovo olje sami že vemo, ljudje tudi rečejo maroško olje, mehča in vlaži lase, se pravi, doda antioksidante, maščobne kisline, vitamin E. Se pravi, na naraven način zvišujemo elastičnost in pa čudovit sijaj. Aloe vera, sami vedno, če imate doma, če se kdaj urežete, lahko položite, deluje antibakterijsko in pomirjajoče. Se pravi, lase pomirja, ne bi rekel lase, ampak kar samo lasišče, vlaži lase in naredi predvsem gladke in pa sijoče. Imamo linijo Hydrate, se pravi vlaženje, to pomeni, da imamo predvsem dobro za suhe lase, imamo šampon in pa conditioner. Tukaj vidimo spet 78% naravnih sestavin je v šamponu in pa do 92 sestavin je conditioner, se pravi, je vlažilni negovalec. Tukaj imamo prisotno olivno olje, ki pomaga ohraniti lase, da so zdravi, jih ščiti pred poškodbami, predvsem jih pa neguje in vlaži, zboljša videz las in pa predvsem bistven ta otip, ta mehkoba, ki jo začutiš, ko greš z rokami čez lase ali ko jih poščešeš. Imamo še prisotne osene peptide, se pravi, ki pomagajo graditi, navlažiti, tanko pregrado na lasni površnici, obnovijo poškodovane lase in pa jih spet naredijo mehke in sijoče. Te imamo linijo Smooth, oziroma antifreeze šampon, antifreeze conditioner in pa antifreeze leave-in treatment. Predvsem Smooth ali glajenje je namenjeno za gladitev las, ko hočemo predvsem lase imeti pod kontrolo. Bodi si to volumen ali lase, ki frlijo ali štrlijo. Tukaj imamo pa pri šamponu 79% naravnih aktivnih sestavin, pri conditionerju 89% in pa pri leave-in treatmentu do 83 sestavin naravnega izvora. Sestavine, ki sta poglavitna v liniji Smooth, je mandljevo olje, neguje, se pravi, predvsem tudi okrepi lase, ima omega-6 maščobne kisline, fosfolipidi, vitamin E, predvsem to bistveno, da je svilnat las, vse to skupaj tako zapakiramo. Hialuronska kislina pa lase izdatno navlaži in ščiti pred lomljenjem. Linija Repair. Linija Repair vsebuje izvleček amaranta in beljakovine iz graha, se pravi, je dobro za poškodovane in krhke lase. Imamo Repair šampon, ki skrbi za obnovo las, ima 79% sestavin naravnega izvora, imamo conditioner, ki ima 91%, in pa maska brez izpiranja za obnovo las, se pravi, ima 83 sestavin naravnega izvora. Kaj je amarant? Amarant vsebuje aminokisline, ki lase obnavljajo in jih ukrepijo. Se pravi, beljakovine iz graha pa ohranjajo vlaženost las in preprečujejo lomljenje, ohranjajo vlažnost in pa elastičnost. Amarant, če pogledamo, je to stara čitarica, ki jo poznajo že tisočletja, tudi stari Egipčani. Po predstavitvi 4 kategorij, ki sem jih predstavil, je bistveno, da ponovim še enkrat, čemu se je John Paul Mitchell System trajno delovanje, se pravi, zavezal. Neke vrste zeleni temelji, zelena prihodnost. Prva je zmanjšati količino deviške plastike, se pravi, od reciklirane plastike končnega potrošnika do inovativne bioplastike. Zavezali so se, da bodo zmanjšali uporabo deviške plastike, ki je narejena na osnovi nafte. Naslednja druga stvar je znižati ogljični odtis. Se pravi, da se bodo potrudili, da svojim poslovanjem znižajo ta ogljični odtis. Če pogledamo nazaj, se vsi spomnimo, da Paul Mitchell sadi milijone drevesčajevca in pa predvsem posluje za uporabo čiste energije. Če se zavežemo na tretjo stvar, trajnostno in etično, je bistveno, da se trudijo vnesti v naše formule, oziroma v Paul Mitchellove formule, le najboljše sestavine, ki imajo majhen vpliv na okolje. Četrta
ki se mi pa zdi zelo pomembna za vse nas, tudi za lastnike salonov. Tudi vi se lahko zavežete vsem tem 4 stvarem, ampak bistvo, na katero lahko že danes začnete, je pa predvsem zmanjšati količino odpadkov na odlagališči ali v salonu. Predvsem se mi zdi bistveno, da ljudje, se pravi frizerji, že selekcioniramo in razvrščamo odpadke. Problem zame je še vedno folija, ki je aluminijasta in rabi predvsem dolgo časa. Tukaj se da še veliko narediti. Z zniževanjem količin embalaže bomo tudi pomagali salonom zmanjšati količino odpadkov. Se pravi, Paul Mitchell se je zavezal, da nam bo pomagal. Vse je pa tudi na naši strani, da bomo vsak dan bolje in vsak dan lepše živeli na tem svetu. Rad bi se vam zahvalil za pozornost, kajti to je stvar prihodnosti. Lahko vam povem zgodbo iz salona, ko je stranka kupovala pri sodelavki šampone in jo vprašala sodelavka, katere šampone imeli. Rekla, jaz bi naravne, ki so od naravnega izvora. Takrat, če tega ni bilo, se pravi Clean Beauty linije. In rekel, potem kar ostanem pri svojem. Se pravi, zdaj mi imamo in lahko damo strankam to, kar stranke tudi potrebujejo. Moj pa nasvet je, da morate razumeti te stvari, ki sem vam razložil, da boste lahko tudi strankam predstavili, ker dostikrat stranke vejo več kot sam frizer. In bistvo je, da se to mi tudi poučimo in znamo povedati, katere sestavine so v šamponih, kondišnerjih in leave-in treatmentih. Se pravi, kaj je dobro za lase, za vas, je tudi dobro za planet. Lep pozdrav.